Kolarstvo in podkovsko kovaštvo sta bili tesno povezani obrti. Kolar je zagotovil lesene dele voza, kovač pa kovane. Delavnici sta bili pogosto pod isto streho ali v neposredni bližini, zato sta obrti tudi v muzeju predstavljeni skupaj. Rekonstruirane delavnice z orodjem in izdelki dopolnjujeta zgodovina in pomen obeh obrti na slovenskih tleh. Kolarska zbirka prikazuje tudi sestavne dele in razvoj vprežnih vozil v domačem kmečkem gospodarstvu.